Torej, zanima me, ali si se kdaj poskušal spiritualno odpreti, ali nisi nikoli nič poizkusil glede poglabljanja vase na duhoven način in ne znanstven. Sam namreč menim, da vsak posameznik, dokler nečesa ne proba, ne mora vedeti. To sprašujem zato, ker si omenil v Klemnovem videu Znanost in meje razuma, da si imel izkušnjo samo s spalno paralizo, kar se tiče spiritualnosti, če lahko temu tako rečemo. Vem, da zagovarjaš znanost in izračune, ampak mislim, da tak človek bi kaj hitro razumel tudi duhovni svet, se z njim povezal in predvsem odprl. Želim vam odličen pogovor. To, če skrajšamo, on misli, da si loser in te sprašuje, zakaj ti še vedno ne... Mislim, da je lepo napisan, ni nič tako konfrontalno, ampak res ga zanima. Ja, upravičujem se vsem, ki so še postavili vprašanje, ker zdaj bomo verjete to obravnavali do konca te epizode. Ne, hecam se. Evo, gremo, midva ne bova komentirala, ti sam povej, pa gremo naprej. Najprej, disclaimer, jaz tam nisem povedal, da je moja spalna paraliza edini stik s spiritualnostjo. Jaz sem tam točno rekel, da ne verjamem, da je to spiritualno, da bi lahko temu pripisal elemente spiritualne izkušnje. Tako da mogoče je malo narobe razumel. Kje bi sploh začel odgovarjati to vprašanje? Se pravi, zanima ga, če sem se kdaj spiritualno odprl. A je tako napišem? Če si probal spiritualno se odpreti, ali nisi nikoli nič poizkusil glede poglabljanja vase na duhoven način in ne na znanost. Okay, to treba definirati, ampak ja. Meni je to zelo zanimivo vprašanje. Najprej bi mogoče jaz vaju vprašal, kaj si vidva predstavljata pod to, da se ti spiritualno odpreš. Ne smeva komentirati, sva rekla, da ne bova komentirala. Sam si v tem. Tako da ja, zdaj se pa rešila iz tega, da reka. Da si spiritualno odpreš. Ja, mislim, jaz mislim, da sem zelo spiritualno odprt, zato ker tist, ki nikoli ne razmišlja o tem. Ker spiritualnost je duševnost, duševnost pa je mišljenje, se pravi mišljenje, čustvovanje, pa neki vzgibi kulturni, ki jih ti imaš. In jaz mislim, da je moje mišljenje nekaj, v čemer prvič zelo uživam, pa zelo sem vesel, da imam nek set razmišljanj, ki jih imam, ker sem jih spet verjeten s tem, da sem v življenju imel veliko sreče, da sem naletel, ne vem, na neke knjige, pa vse ljudi, ki sem v bistvu naletel, da sem od njih nekaj pobral, pa ne vem, da sem se rodil v tej kulturi in tako naprej. In jaz tukaj bi odgovoril, da imam jaz za zelo duhovnega človeka. In ne morem pol odgovoriti, če sem kdaj razmišljal, da bi se spiritualno odprl. Ja, verjetno je on predpostavljal, da se nisi, zdaj si ti rekel, da si. Ja, tako. Zdaj naprej je pa še vprašanje, pa se pa nadaljuje. Jaz mislim, da je tukaj zdaj nastane. Mi v današnji družbi velikrat mislimo, da so spiritualni ljudje tisti, ki ne vem, meditirajo, vzamejo gobe. Pa što se mi zdi, pa niso za science, da to je tako ali. Ja, tako. Ali. Tako. Če si znanstvenik, nisi poduhovljen. Tako. Če pa si ful poduhovljen, pa zavrača znanost. A veš, ker že to, da si ti, da mi rečemo, da si duševno bogat človek, pomeni, da si, oziroma tako bom rekel, pomeni tudi, da si sposoben velike empatije, ljubezni, In če jaz rečem, da ne vem, uživam v tem, da imam rad svojo punco, to je zame osebno zelo spiritualna izkušnja. Globoka spiritualna izkušnja. Jaz ne rabim zato, da bom prakticiral spiritualnost, sedeti 2 ure v lotusovem položaju. Je lahko
spiritualnost je lahko celo življenje. Pa ne rabiš nobenih posebnih aktivnosti, ki jih današnja družba povezuje s spiritualnostjo. Ja, to si fulor povedal in se čist strinjam. Tako da lahko mi ta oseba piše, če nisem mu odgovoril na vprašanje.